Guy, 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 Здраво, Игор, član адреналинския спортния дружба Гребит. З адреналински спорти се укварям, кер съм в хрицу програмер и нравим спорт да спростим фрустрация, ки се ме набира в тем напорнем поклицу. Я не просто Козмо ди скупа, па ми ни помага, па. Moje ime je Dejan, sem član športnega društva Grebit. V društvu najbolj veseli to, da izvajamo tudi ekstremne podvige, ekstremne dogodke, recimo tako je bil Jet Swing na Dravi. Moram reči, da najbolj adrenalinski dogodek, mislim, oziroma trenutek tega dogodka je bil to, ko je špago vrgnil na tirnice in se mogel iti reševati. Moram reči, da takrat ne bo kar strah, ker sem mislil, da me bo streslo na žicah. Ampak hvala Bogu je, se vse dobro odneslo. Drugače pa je pa bilo tudi polno adrenalina, ko smo se guncali, ne? Ker ko te potegne to, je 6 metrov luft, kar novi občutek res. Predsednik športnega društva Grebit in tudi en izmed ustanoviteljev. Sem tudi prispeval svoj del k ustanovitvi tega športnega društva. Kot eni že poznate našo društvo, drugi še ne. Smo društvo za ekstremne športe. Nahajamo se v osrčju Štajerske v Mariboru. Društvo je bilo ustanovljeno 17.6.2010. Društvo sestavlja 67 članov, aktivnih. Od tega se člani ukvarjajo z vsemi raznimi ekstremnimi športi. Najbolj popularen šport, s katerim se ukvarjamo in ki tudi se največ članov našega športnega društva ukvarja, je freerun, kar smo tudi letos priredili en malo večji event. Naredili smo prvi freerun poligon v Sloveniji, ki je bil na Vukfestu. Poligon je bil postavljen za Štukom. Trajal je 2 dni. Pač velik problem pri postavitvi celotnega poligona in organiziranju celotne ekipe, da smo sodelovali in predstavili ta freerun šport, je seveda nezainteresiranost donatorjev tega, saj ne poznajo tega športa. V Sloveniji je ta šport še dokaj nerazvit. Pojavlja se mogoče tako po mestih, da so kakšni individualisti, ki se ukvarjajo s tem športom, ampak to ni dovolj, da bi se lahko to predstavilo širši javnosti. Zato je naše društvo pač pripravilo ta poligon, da vidi tudi javnost, si čim več ljudi, da se predstavi njim ta šport, ker menimo, da je zelo atraktiven.
Ostali ekstremni športi, s katerimi se še ukvarjajo, tudi windsurfanje in letos zelo popularno kiteboardanje, kar tudi eni izmed naših članov obiskujejo kite šole. Razvitost vseh ekstremnih športov v Sloveniji, kot vsi vemo, ne, bolj slaba. Pač glede na to, da če kdo ko sledi ekstremnim športom po celotnem svetu, vidi, da so tudi eni izmed bolj priljubljenih športov, kot vidimo pri nas v Sloveniji, to ni tako, ker pač so ti športi nepoznani, tudi javnost še najbolj ne podpira, tudi niso pripravljeni nas finančno podpreti, nam prisluhniti, nam pač dati toliko pozornosti, da bi jim predstavili celotno zadevo, je težko v Sloveniji prodreti. Naš namen društva je predstaviti ekstremne športe, pokazati javnosti, da je to nekaj atraktivnega, da je to nekaj, kar bi popestrilo celotno športno sceno v Sloveniji. Tudi želimo čim večjim najstnikom, mladostnikom omogočiti treniranje teh športov in omogočiti prostore, kjer bi lahko izvajali te športe. Sem eden izmed vodilnih članov športnega društva Grebit. Moja uradna funkcija v društvu je, da sem v nadzornem svetu, v društvu pa počnem vse drugo kot to. V športnem društvu mi predstavlja poseben izziv tudi fotografija in snemanje videoposnetkov, prav tako tudi montaža. Največji izziv v društvu mi predstavlja freerun, in pa vodni športi. Zelo rad se vozim z jetskijem in počenjam razne norije. Všeč mi je, da delamo oziroma počnemo stvari, poskušamo početi stvari nekoliko drugače kot vsi ostali. Zato smo nekaj posebni.